Ja, nicht von mich. Ich bin doch wieder vertraut, der Kerl. Otroci, šolarji. Tudi se je nebo razjasnilo, naj bi bil z nami. Božji blagoslov po priprošnju nebeške Matere Marije. To bomo Boga prosili, da bi nam dal Bog po priprošnji naše nebeške Matere, mir, tako v srcu, kakor tudi tukaj na globokem, v naši domovini in seveda po celem svetu. Naj bo torej ta priprošnja, da bi se tukaj tudi vedno srečali v milosti. Pa boste šli mimo, ko boste rekli Hvala Jezus, ali dober dan, ali prosimo te za pomoč, ali križ Božji, se izročali tako Matri Božji, kako tudi samo Bogu do vas. Zdaj bomo blagoslovili vodo, potem bomo še molili litanije, Matere Božje, pevci bodo zapeli kako pesem, vsi skupaj, to bomo oblikovali skupaj Božjo službo, tako da bi nekje začutili Božjo bližino. Mati
ti Bože nam pa naj pomaga, da bi mogli lepo zbrano pri tem bregu sodelovati. Predragi bratje in sestre, po slovesnem obredu posvečujemo to kapelo. Ponižno prosimo Boga Očeta naj blagoslovi to vodo, s katero bomo pokropili sebe v znamenje pokore in spomin krsta. Sam Gospod naj nas svojo milostjo podpira, da se bomo dali poučiti duhu, ki smo ga prejeli te ustali v njegovi cerkvi verni. O Bog, po tebi se sleherna stvar dviga ključ. S tako veliko ljubeznijo spremljaš ljudi, da zanje ne le človeško skrbiš, ampak ti v svoje ljubezni tudi milostno očiščuješ grehov in stalno vodiš glavi Kristusu. Po svojem usmiljenem sklepu si določil, da bodo grešniki, ki bodo stopili v sveto vodo, umrli s Kristusom in stali brez madeža ter postali njegovi udje in dediči večnega plačila. Posveti to vodo svojim blagoslovom, da nam bo, ko bomo z njo kropili sebe, znamenje onega zveličavnega studenca, pri kakršnem smo očiščeni v Kristusu, postali svetišče svetega duha. Nam pa daj, da bomo z vsemi brati in sestrami, ki bodo v tej kapeli upravljali svete skrivnosti, dospeli v nebeški Jeruzalem v Kristusu našem Gospodu. Gospod, usmili se. Gospod, usmili se. Kristus, usmili se. Kristus, usmili se. Gospod, usmili se. Gospod, usmili se. Kristus, sliši nas. Kristus, sliši nas. Kristus, sliši nas. Kristus, sliši nas. Bog Oče nebeški, usmili se nas. Bog Sin odrešenih sveta, usmili se nas. Bog Sveti Duh, usmili se nas. Sveta Trojica in sam Bog, usmili se nas. Sveta Marija, prosi za nas. Sveta Mati Božja, prosi za nas. Sveta Devica, prosi za nas. Mati Kristusova, prosi za nas. Mati Mirtve, prosi za nas. Mati Milosti Božje, prosi za nas. Mati Prečista, prosi za nas. Mati Beznadežna, prosi za nas. Mati Nedolžna, prosi za nas. Mati Deviška, prosi za nas. Mati Ljubezniva, prosi za nas. Mati Čudovita, prosi za nas. Mati Dobrega Sveta, prosi za nas. Mati Stvarnikova, prosi za nas. Mati Odrešenikova, prosi za nas. Devica Najmodreša, prosi za nas. Devica Častitljiva, prosi za nas. Devica, koja je vredna, prosi za nas. Devica Mogočna, prosi za nas. Devica Milostljiva, prosi za nas. Devica Verna, prosi za nas. Vodova pravice, prosi za nas. Sedež modrosti, prosi za nas. Začetek našega veselja, prosi za nas. Posoda časti vredna, prosi za nas. Posoda vse svetosti, prosi za nas. Roža skrivnostna, prosi za nas. Sol Davidov, prosi za nas. Sol slonokosteni, prosi za nas. Hiša zlata, prosi za nas. Skrinja zaveze, prosi za nas. Vrata nebeška, prosi za nas. Zgodnja danica, prosi za nas. Zdravje bolnikov, prosi za nas. Pribežališče grešnikov, prosi za nas. Solažnica žalostnih, prosi za nas. Pomoč kristijanov, prosi za nas. Kraljica angelov, prosi za nas. Kraljica očakov, prosi za nas. Kraljica prerokov, prosi za nas. Kraljica apostolov, prosi za nas. Kraljica mučencev, prosi za nas. Kraljica spoznavalcev, prosi za nas. Kraljica devic, prosi za nas. Kraljica vseh svetnikov, prosi za nas. Kraljica brez madeža izvirnega greha spočeta, prosi za nas.
kraljica nebesa vzeta, kraljica presvetega rožnega venca, kraljica miru, jagnje Božje, ki odjeme grehe sveta, jagnje Božje, ki odjeme grehe sveta, jagnje Božje, ki odjeme grehe sveta, od tvoje varstvo pribežimo, sveta Božja porodnica, ne zavrni naših prošenj, naših potreb, tebe rešimo se vseh nevarnosti, počasti tvoja in blagoslovljena devica, naša gospa, naša strelica, naša predsednica, svojem sinu nas spravi, svojem sinu nas priporoči, svojem sinu nas izroči. Prosi za nas, sveta Božja porodnica, da postanemo vredni obljub Kristusovi. Molimo, podeli nam svojim služabnikom, prosimo, Gospod Bog, da se bomo vedno veselili zdravja na duši in na telesu in da bomo po častitih prošnjah blažene Marije vedno device sedanje žalosti rešenje in večnega veselja deležni po Kristusu, Gospodu našem. Amen. Gospod z vami in s tvojim duhom iz svetega evangelija po Luku. Slava tebi, Gospod. Ko je Elizabeta slišala Marijin pozdrav, je poskočilo dete v njenem telesu. In Elizabeta je bila napolnjena svetim duhom in je vzkliknila z močnim glasom. Blagoslovljena ti med ženami, in blagoslovljen sad tvojega telesa. In odkot meni to, da pride k meni mati mojega Gospoda? Glej, ko je prišel glas tvojega pozdrava do mojih ušes, je od veselja poskočilo dete v mojem telesu. Blagori je verovala, zakaj spolnilo se bo, kar je povedal Gospod. Marija pa je rekla, moja duša poveličuje Gospoda, in moj duh se raduje v Bogu, mojem zveličarju. Zakaj ozrl se je na nizko svoje dekle? Glej, blagrovali me bodo odslej vsi rodovi, zakaj velike reči mi je stvoril on, ki je mogočen, in je njegovo ime sveto. Od roda do roda traja njegovo usmiljenje, njim, ki mu v strahu služijo. Moč je skazal svojo roko, razkropil je neki so napuhnjenih misli. Mogočne je vrgel s prestola in povišal je nizke. Lačne je napolnil z dobrotami in bogate je odpustil prazne. Sprejel je svojega služabnika Izraela in se spomnil usmiljenja, kakor je govoril našim očetom, do Abrahama in njegovega roda na veke. Marija pa je ostala pri Elizabeti nekako 3 mesece, potem se je vrnila na svoj dom. Poslušali smo Kristusov evangelij. Hvala tebi, Kristus. Gospod z vami. In s tvojim duhom. Bog vsemogočni Oče, naj vas blagoslovi po odrešeniku sveta, našem Gospodu Jezusu Kristusu, Sino Deviške Matere Marije. Amen. Ona je rodila začetnika življenja, njena materinska priprošnja naj vam posreduje Božje varstvo. Amen. Vabim vsem, ki bodo častili Marijo pred to podobo, naj Bog podari duhovno veselje in nebeško srečo. Amen. To naj vam podari vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Sedaj smo, dragi verniki, končali, lahko bi dejal, cerkveni obred. Par besed nam bo sedaj spregovoril Gospod, ki je naslednik te domačije, in vam na kratko riso in povedal, kako ste to obnavljali. Zahvala in dobrodošlica gospodu dekanu iz Laškega in župniku iz Šmarjete.
Kapela je temeljito obnovljena po 72 letih, ko je z občasa toliko načel, da je začela vidno propadati. Zgrajena je bila 18. leta, ko jo je pozidal in uredil naš stari oče Jože Vlaga. Po pripovedovanju pokojne matere je bil stari oče v prvi svetovni vojni na Soški fronti in ko je vsak dan doživela smrt stotine slovenskih fantov, je prosil in se priporočal Mariji, da ga očuva pred kroglami in šrapneli. Že na fronti se je zaobljubil, da bo v čast Mariji se zidal lepo kapelo. 1918. leta se je stari oče vrnil živ z fronte in prva stvar mu je bila izpolnitev dane obljube, zato je začel takoj zidati to kapelo. Za tiste čase, ko ni bilo na voljo gradbenih materialov, ko je pravzaprav bil samo kamen, ilovka in apno, je za tiste čase izdelal čudovito kapelo, ki je bila v ponos celemu kraju dolgo vrsto let. Čas je delal svoje posledice je kapeli pustil tudi čas, ko nekateri ljudje niso imeli spoštovanja do vere, do kulture in njenih spomenikov. Kapela je bila zadeta tudi s tovornim vozilom in razrahljana v priliki gradnje bližnjih hiš. Skratka, bila je dotrajana. Že pred parimi leti sva se s pokojno materjo dogovarjala in nameravala kapelo vsaj delno obnoviti. Vendar se je zaradi njene bolezni in nege vse skupaj odmikalo. Po materini smrti so bližnji sosedje Lapornik in Klepej predlagali, da so pripravljeni sodelovati pri obnovi kapele. Takšen predlog je bil vsekakor za pozdraviti, zato smo si razdelili vloge in pričeli z delom. Temeljita obnova je precej draga zadeva, zato je na pobudo bližnjih sosedov stekla akcija pobiranja prispevkov in k obnovi so prispevali tudi drugi udaljenejši sosedje in tudi v materialu ali v denarju. Kapela se je obnavljala dobre 4 mesece in poleg deževnih dni skoraj ni bilo dneva, da se na njej ni delalo. Glavno breme obnove smo nosili družine Lapornik, Klepej, Logar in Ugrinc. Obnovljena je betonirana kupola kapele, napravljeno je bilo novo ostrešje, nova kritina, zunani in notranji ometi, nova okna in vrata, betonsko je očitev temeljev, vse simse ter temeljito obnovljen in pleskan Marijin kip. Glavno zahvalo za zasluge, da je ta kapela takšna, kot je bila nekoč z vsemi bogatimi simsami, je treba izreči Ivanu Šmidu, ki je z vso ljubeznijo, bogato prakso in znanjem izdelal lesene modele za simse, preskrbel les, napravil novo ostrešje, ga tudi pokril in sodeloval pri zalivanju teh sims z betonom. Zahvala je namenjena tudi zidarju Pavletu Deželaku, ki je bil veliko angažiran in mu tudi za pol ure dela, če je bilo potrebno, ni bilo težko priti iz Laškega. Popravilo in pleskanje ekipa ter pripravo barv je upravil gospod Franc Markošek iz Laškega, samo pleskanje kapele pa gospod Miha Žikošek. Kulturna skupnost se je pridružila s tem in njen predstavnik Jan Jure, da nam je plačala ureditev in pleskanje ekipa ter zasteklitev kapele. Vsem za te darove iskrena hvala. Okna in vrata je napravil sosed Milan Logar, večina ostalih del sta opravili družini Lapornik in Klepej, ki sta bili tudi cele 4 mesece dela največ angažirani, še posebej Jože Klepej, ki je bil vključen skoraj pri vseh delih. Vsem se posebej zahvaljujem. Če napravimo pregled stroškov in opravljenih ur, bi bilo nekako takole. Skupni stroški materialov, ki so bili porabljeni pri tej obnovi, je 13.600 dinarjev. Popravljenih pa je bilo efektivnih, lahko rečemo, 460 ur, ker drugače je bilo precej več ur. Samo vse ure, ki niso bile efektivno porabljene, smo jih odbili. Tako, no, prispevek sosedov, to, kar sem prej omenil, je 3.300 dinarjev. Prispevek kulturne skupnosti občinske pa je tudi 3.300 dinarjev. To bi bilo okrog stroškov. Mislim, da zdaj, ko je kapela zopet ponos vasi, kraju, veri in naši slovenski kulturi,
da imamo lahko vsi, ki smo kakorkoli sodelovali ali pomagali pri tej obnovi, da imamo samo lahko veliko osebno zadovoljstvo. Kapela služi zopet staremu namenu, da je v ponos in tolažbo vernikom, slučajnemu popotniku točka za orientacijo in kaži pot in ne na vse zadnje še vojski kot izhodiščna točka za izračunavanje vseh kot pobližnih hribih. Nastala je v težkih časih iz zahvale, ko je Marija pomagala slovenskemu vojaku živemu iz vojne vihre, obnovljena pa je zopet v težkih časih, ko se Slovenci zopet zatekamo in priporočamo Mariji, da nam pomaga najti miren izhod iz sedanje napete situacije. Hvala. Barve so posrečene, lepo se pravivajo, malina barva, pa bela barva.
to so prav čedne. In tudi vidim tu sodelovanje Laškega, to mi je tudi všeč. Vidite, vse je to naše, ta lepi kraj. Res je ta Slovenija lepa in to moramo ljubiti, ker ni dolgo tega, ko je bila neka, naj to podane so šribe, tole Afriko, afriške puščave in so se vrnili izletniki in so rekli, šele zdaj znamo ceniti Slovenijo. In to, kaj imamo, hranimo globoko v srcu, tako, kakor je rekel Slomšek, zdaj smo v tem triletju Slomšek. Vi boste imeli misijon, tudi je posvečen temu triletju, kaj to pomeni, da se malo spomnimo na te velikane, ki so nas učili živeti in so rekli, kdor hoče živeti in srečo imeti, dela naj pridno in moli naj vmes. To in drugo, materin jezik naj bo vsakemu Slovencu ključ in sveta vera luč. To so Slomškove besede in tudi ta kapela je, vidite, za to postavljena. Naj nas torej spremlja Božji blagoslov. Še vsem enkrat hvala. Okay.
Dobre.